Mačkovcih smo na zadnji dirki sezone dobili državne prvake v motokrosu. Najboljši vozniki Speedwaya na svetu, med katerimi je tudi Matej Žagar, so se merili na dirki v Vojensu na Danskem. V Nagy Halasu na Madžarskem Matic Ivačič ubranil naslov državnega prvaka v Speedwayu. Slovenska reprezentanca pa je odpotovala na pokal narodov v Latvijo. Motošportni dnevi, ki jih je letos pripravila Avtomoto zveza Slovenije, uspeli. Starši in otroci jih želijo še več. Sončna sobota v Mačkovcih je postregla zelo zanimivimi vožnjami na zadnji dirki sezone, ki je štela za točke državnega prvenstva in po kateri smo dobili državne prvake v motokrosu za leto 2021. Zaradi vremena je bilo zelo težko politi sam progo. Pozna se, da so vključeni osebe oziroma ljudje, ki konkretno so bili že upleteni v motokros, tako da se znajo vključiti v pripravo proge. Veterani v obeh kategorijah so znova vozili prvi. Med tistimi nad 40 let je suvereno z obema vožnjama opravil Borut Koščak, Slovenec, ki vozi s hrvaško licenco. Sem zadovoljen in lušno in varno je bilo danes. Ne? Na mestih 2 in 3 na dirki sta se zvrstila Leon Ferš in Simon Laurin. V skupnem seštevku pa sta mesti zamenjala. Med najizkušenejšimi motokrosisti je šlo na nož in vse do konca je bilo negotovo. Andrej Rus je pokazal največ, a je imel tudi nekaj sreče. Vedel sem, da moram zmagati obe vožnje, glede na to, da se šlo za prvaka. Fortuna žal imel smolo v drugi vožnji. Alojzija Fortuno je namreč po vodstvu Fortuna žal zapustila, saj je padel. To je odprlo pot do zmage na dirki ter do naslova državnega prvaka Rusu. Jaz sem odpeljal dve vrhunske vožnje, dobesedno pometil s konkurenco. Motivacija je bila na maksimumu. Drugi na dirki je bil Igor Pancar, tretji pa domači as Ratko Ilić. V kategoriji motorjev do 65 kubičnih centimetrov je bil najboljši Alex Novak. Tudi on vozi s hrvaško licenco. Z novima dvema zmagama v dveh vožnjah je potrdil naslov državnega prvaka. Danes sem bil zelo zadovoljen. Samo drugi dirki sem slab se vozil, da ne bi prišel do kakšne poškodbe, ker grem drugi teden na Sardinijo na svetovno dirko. Na zmagovalnih stopničkah sta na dirki ob njem stala Taj Vidovič in Luka Jurič. Usmoljenec Val Slavec, ki je vodil v drugi vožnji, a mu je na to nesrečno počila pneumatika, je drugi v državnem prvenstvu. Tretji pa Vidovič. Mladi upi, ki vozijo na 50 kubičnih motorjih v pokalnem prvenstvu in imajo do konca še 4 dirke, so pokazali, da jih na zahtevni stezi ni niti malo strah. Znova je bil najboljši Leo Gajser, ki je dominiral na progi v obeh vožnjah. Dvakrat drugi je bil Nejc Kralj. Na tretjem mestu na zmagovalnem odru, pod katerim je bilo zelo živahno, pa je bil Urban Šmuc. V kategoriji do 85 kubičnih centimetrov je imel Žan Oven nepričakovano veliko dela s tekmeci. Sem kar zadovoljen, prva vožnja ni bila glih najboljši. Tudi na štartu se mi je rampa dvignila, tako da sem štartil med zadnjimi. Prišel sem pol do drugega mesta. Vožnjo je dobil Miha Vrh, v drugo pa je bil Oven zbran in je prvi prišel v cilj. Vrh je bil drugi, tretji pa Lukas Osek. Enak je bil tudi vrstni red na dirki in povsem enak tudi ob pogledu na končno razvrstitev v državnem prvenstvu. Kategorija do 125 kubičnih centimetrov je znova postregla z ostrim bojem med Jako Peklajem in Luko Kuničem. Mladi Slovenec in hrvaški voznik sta v obeh vožnjah preizkušala zmogljivosti in sposobnosti en drugega. Več sreče je imel na koncu Kunič, ki je ob zmagi na dirki odnesel tudi naslov prvaka Slovenije. Zadovoljen sem s svojim vožnjama, imal sem dober ritam in staza je bila odlično pripremljena. Na mestih 2 in 3 na dirki in v skupnem seštevku sta pristala Peklaj in Tilen Demšič. Razred MX Open je bil pod kontrolo Jana Pancarja, ki je znova potrdil, da je v odlični formi pred drugo polovico sezone svetovnega prvenstva. Dobil je obe vožnji.
Definitivno sem zadovoljen. Naredil sem dober trening. Dvakrat sem zmagal, proga je bila kar hitra, ampak se je vseeno druga vožnja kar naredila lepe, tudi ponekod špure, tako da je bil super trening. V boju za drugo mesto na dirki je bil Peter Irt uspešnejši od Avstrijca Manuela Bermanšlegerja. Irtu pa je pripadal tudi naslov državnega prvaka. Sem zadovoljen, ker sem napredoval tudi s prvimi vožnjami, imel sem vedno težave, danes manjše, tako da se dobro počutim. To je pa fajn, zato ker vem, da me čaka še ena pomembna tekma, pokal narodov. V kategoriji MX2 je bilo prav tako sila zanimivo. Vse je imel pod nadzorom avstrijski voznik Simon Breitfuss. Yeah, the race today was really good, especially Moto 1 was quite good. I could win it and the second moto I got no risk so that I can finish the overall winning. Yeah. Na mestih 2 in 3 sta v cilj prve vožnje pripeljala Matevž Robek in Denis Jakša. V drugi vožnji pa je bil najhitrejši Robek pred Galom Hauptmannom in Breitfussom. V skupnem seštevku na dirki je zmagal Robek. Breitfuss je osvojil naslov prvaka, drugi je Robek, tretji pa Jakša. Vojens na Danskem je bil prizorišče 9. dirke svetovnega prvenstva v speedwayu. Preizkušnjo je vozil tudi Matej Žagar, ki je v 5 vožnjah uknjižil 1 zmago, kar pa ni bilo dovolj za odmevnejši rezultat. Zasedel je 12. mesto. Zmagal je Artem Laguta, ki ima v boju za naslov svetovnega prvaka pred zadnjima dirkama v Torunu v začetku oktobra le točko več od Bartoša Zmarzlika. V Nagy Halašu na Madžarskem je bila zadnja dirka sezone odprtega prvenstva Slovenije, Slovaške in Madžarske v speedwayu. Naslov najboljšega voznika v slovenskem prvenstvu je obranil Matic Ivačič. Drugo mesto je pripadlo Niku Škorji. Tretji pa je bil Anže Grmek. Trojica prvo uvrščenih v državnem prvenstvu bo Slovenijo zastopala tudi v polfinalu pokala narodov, ki bo v petek 17. septembra v Latviji. Čakam se na zahtevna dirka, dolga prilico. Jaz upam, da se bomo dobro prilagodili stezi, da bomo najdeli nastavitve, da bomo imeli vsi 3 hitre motorje in upamo na čim več pik. Dali bomo vse od sebe, da zastopimo Slovenijo, kako se spodobi. Slovenija bo v Daugavpilsu vozila proti reprezentancam Poljske, Švedske, Danske, Češke, Finske in Združenih držav Amerike. Ta skupina, kjer smo padali, je izjemno težka. Sem pa pripričan, da bojo fantje dali vse od sebe, ti, ki so pač reprezentanci. Mlada ekipa, zagnani fantje in upam, da bomo vsi 3 se znajdli na stezi. Stezo poznamo, vemo, dirkali smo že na njej in upam, da bomo hitri in da pokažemo najboljši pokaz. Res bo težka dirka, ampak mislim, da če bomo pokazali to, kar znamo, da lahko tudi te najboljše voznike premagamo oziroma in mešamo štrene. Na zadnjem treningu v Krškem pred odhodom v Latvijo so bili fantje dobro razpoloženi. Prvi 2 mesti oktobra v Manchesteru zagotavljata nastop v finalu. Tretje in četrto pa vodita v dodatne kvalifikacije dan pred velikim finalom. Avtomoto zveza Slovenije je tudi letos organizirala motošportne dneve, ki so bili namenjeni otrokom od 5. do 8. leta starosti. Odziv je bil izjemen, saj so bili vsi termini polno zasedeni. Spoznavamo otroke z motorizmom. Je pa glavni namen teh motošportnih dni, da otrokom omogočimo spoznati svet motošporta na način, ki je za starše relativno ugoden, kajti ni nobene investicije v nakup opreme. 8 motošportnih dni je potekalo na 3 prizoriščih. V AMZS Centru kartinga in motošporta v Sloveniji vasi, v AMZS Centru varne vožnje na Vranskem in na poligonu društva Gas Vrtejba v Vrtojbi.
prve motošportne korake je naredilo več kot 220 otrok. Zelo mi je všeč na motnem športu. Ja, mi je zelo všeč. Rada sem pelat gokart. Všeč so mi motori. Vsak otrok, ki je šel čez nekaj motošport, rekreacijo ali tekmovanje, vseeno ima nek spoštovanje do te stvari. Otrokom nič ni bilo težko, saj so po večini komaj čakali, da se preizkusijo v posamezni panogi. Mi otroke probamo naučiti enih osnovnih stvari, to je, da se uporablja zaščitna oprema in te stvari. Vse, kar je potrebno za samo izvedbo, se pravi motorje, karting, zaščitno opremo, čelade, komolčnike, kolenčnike, kombinezone, otroci dobijo tule in na ta način imajo možnost poznati panogi trial, mini moto, karting in motokros. Najbolj všeč mi je motokros. Danes sem prvič na motorju, najbolj všeč mi je bil mini moto, rada bi še kdaj vozila motor. Mi probamo gledati tiste prve korake, da jih naučimo, da se vedno treba obleči, da je treba upoštevati druge, eno kulturo vožnje, ki pač fali, a ne. Moramo paziti na ovinke, pa da prvi krok moramo še iti bolj počasi, bolj pa vedno bolj gas. Nič meni strah. Spremljamo najprej otroke, ki so prvič na motorju, smo skozi z njimi, ampak moram reči, da kar vsi zelo hitro pogruntajo in na koncu že vozijo čisto sami, samostojno. Zadovoljstvo in nasmehi na obrazih otrok so govorili, da so uživali. Prvič sem vozila minimoto in ful je zabavno. Preizkusil sem mini MotoGP, karting in trial. Najbolj mi je bilo všeč na motokrosu, ker je bil zelo hiter pa fajn in skače. Najboljši mi je pa seveda premagovanje kakih ovir, ko vidijo, če so se zmožni. Po 10 minutah, kakor imajo približno volje, da se pelajo, tako vidiš, kjer bo ful dobro, pa kjer ga je mogoče malo preveč strah. Bila sem že prej na motorju, že nekaj časa nazaj. Mislim, da pa glavno, kar pa je, pa to, da ne odnehajo, da tudi če padajo, da se poberajo in da grejo naprej. Mislim, da je treba otroku ta šport predstaviti, potem pa postopoma ga uvesti tudi dirkanje, če mu paše. Motošportni dnevi ostajajo v programu tudi v prihodnje. Glede na veliko zanimanje in povpraševanje, pa morda še z malce več termini. Za vse informacije vabljeni na spletno stran Avtomoto zveze Slovenije. V nedeljo 19. septembra bo v Sloveniji vasi zadnja karting dirka sezone, ki bo štela za državno prvenstvo. V soboto 25. septembra bodo v Žireh za nove točke državnega prvenstva vozili dirkači v cross countryju.